Pot obeh stoletnikov se je križala že v osnovni šoli, saj sta bila, kot se je pred časom spomnila gospa Gabriela, sošolca. Sladkosneda dama brez otrok živi v domu upokojencev zadnjih 7 let in je bila še do nedavnega čila. Dve skrivnosti, torej ni bila obremenjena z moškimi, ker ni bila poročena, pa ni imela avtomobila. Hodila je peš in živela lepo življenje. Pravniku Bogomirju Kostanjevcu je bilo pravo služba in konjiček. Z ženo Kristino, s katero sta poročena več kot 70 let, imata sina in hčerko. Mislim, da ste si pravilno da razdelila vloge. Mama je bila 3 vogale držala pri hiši, vse ostalo. On pa je tudi, mislim, pa je skrbel v glavnem za finančno plat. Vse do pred pol leta, dokler jima je zdravje dopuščalo, sta v harmoniji živela v domači hiši. Opažam, da je prekrasno skrbijo za njih. Zdaj, kako se pa ona dva počutita, pritno, da imata malo kdaj domotožja. Ko imata take boljše dni, ko se spominjata še marsičesa, da imata pa tudi domotožja še malo zmire. Moram reči, da je čisto odvisno od vsakega posameznika. Nekateri živijo še kakovostno, lahko rečem, da zelo kakovostno. Nekateri pa tudi ne. Mi jim poskušamo pomagati. Tista je neka kvaliteta, da veš, ampak ko pa že v bistvu skoraj vegetiraš, je pa žalostno. No? Ljudi, ki so stari 100 in več, tudi v ptujskem domu živita 202-letni gospe, je čedalje več. A kako kakovostno živijo? Znanost je gotovo podaljšala leta našega življenja. Vprašanje pa je, ali je hkrati tudi dodala življenje letom.